Med slavljenci je tudi Jože Kukec iz Novega mesta. Moji spomini na Jožeta sežejo v tisto daljno preteklost, ko si je ta praznik še, ta dan še praznoval, predvsem v takem kmečkem okolju, odkoder jaz prihajam. Vem, da se na Jožefovo ni delalo, da je bila takrat miza mečkeno bogatejša. Jožetu Kukcu je njegovo ime všeč. Predvsem pa moram reči, da se v različnih okoljih temu reče na 100 različnih načinov. V Šentjerneju, v tem koncu, v Škocjanskem, bodo temu Jožetu rekli Jošk, tako se reče tudi meni tam, odkoder prihajam. Med današnjimi slavljenci je tudi naša sodelavka Jožica Pavlin, ki je na televiziji Vaš kanal že od njenih začetkov. Ravno danes namreč televizici praznujemo 23. rojstni dan. Moje ime je Jožica, ker me je ta ime izbral oče. Če bi me izbrala mama, bi bila danes Gabriela. Včasih je bilo to bolj popularno, ko smo bili kot otroc, so starši prišli na malo remplet. Zdaj je pa že to malo v pozabi. V Sloveniji živi skoraj 19 tisoč Jožefov in dobrih 15 tisoč Jožetov. Jožef je peto in Jože osmo najpogostejše moško ime. Če bi se šteli vse skupaj, bi bilo to najpogostejše moško ime pri nas. Ime Jožef je zarojene do leta 1950 na drugem mestu po pogostnosti. V zadnjih desetletjih pa se je rodilo samo 25 fantkov, ki je dobilo takšno ime. Jožetov se je rodilo nekaj več v zadnjih desetih letih, in sicer 64. Največ Jožetov biva v jugovzhodni in spodnjeposavski regiji. Ženska različica tega imena Jožefa oziroma Jožica je prav tako zelo pogosta, in sicer Jožefa je na 8. mestu po pogostnosti, Jožica pa na 11. Po letu 1980 se ime Jožefa med novorojenkami pravzaprav ne pojavlja več, Jožica pa redko.